Danes v Pomurskem dnevniku. Ekologija za boljši jutri. Prodajajo dva poslovna prostora. Zasegli enkrat več vozil kot lani. 12 odsotnosti se je ni bilo. Vreme jutri bo delno jasno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Ris dvorec Rakičan je letos organiziral že 14. mednarodno znanstveno konferenco Ekologija za boljši jutri, ki poteka od 27. do 29. marca. Konferenca v Rakičanu nagovarja različne strokovnjake, predvsem z področja pedagoške prakse, kateri skupna tematika je okoljska vzgoja. Lahko bi dejali, da je konferenca že tradicionalna. Poteka že 14. leto, tako lahko praktično že upravičeno govorimo tudi o tradicionalne naravi te konference. Zdaj udeležijo se avtorje strokovnimi in pa z znanstvenimi prispevki iz celotne Slovenije in pa iz tujine. Konferenca nagovarja sedaj različne strokovnjake, katerih je pa nekako skupna tematika okoljska vzgoja. Kakšen pa je pravzaprav njen osnovni namen? Eden izmed pomembnih ciljev, bom rekla, kar namenov, je prispevek k sodobnim metodam in oblikam dela, ki bodo dobra osnova in nekako tudi motivacija, kot smo že prej rekle, v vzgojno-izobraževalnih ustanovah, za namen okoljskega ozaveščanja. Konferenca je razdeljena tudi na tematske sklope. Njihova problematika praktično vse skozi se spreminja. Vse skozi so neke potrebe po nekih spremembah. Zdaj ti trije tematski sklopi, ko so ekološke vsebine in pa trendi v vzgojno-izobraževalnih programih, potem trajnostni izzivi sodobnega sveta in pa ekoturizem oziroma agroekologija. Govora je bilo tudi o sodobnih izobraževalnih trendih na temo okoljske vzgoje. Je lepo, da so že prisotni nekako v vrtcih, potem osnovnih šolah, srednjih šolah, na fakultetah in tako naprej. Se pravi, da se ta okoljska vzgoja prenaša že od majhnih nog v zaveščanje. Letošnja konferenca je bila rekordna po številu udeležencev. Za letošnjo konferenco zaznamuje rekordno število avtorjev z rekordnim številom prispevkov. In sicer prihajajo iz 8 različnih držav, to je iz Slovenije seveda je nekako največ, potem so vse sosednje države prisotne, torej Avstrija, Madžarska, Hrvaška, Italija. Imamo tudi predstavnico iz Rusije, predstavnika iz Srbije in pa potem iz Bosne in Hercegovine. Zdaj vse skupaj govorimo o kar 166 avtorjih, ki so pripravili 149 prispevkov. Do konca leta se bosta v Ris dvorcu Rakičan odvili še dve mednarodni znanstveni konferenci. Mestna občina Murska Sobota bo prodala poslovna prostora v središču mesta. Novo lastništvo se tako obeta v Rari in nekdanjemu fotostudiju. Mestni svetniki so pred slabima dvema tednoma na četrti redni seji mestne občine Murska Sobota sprejeli občinski proračun za tekoče leto. Skupni planirani prejemki znašajo dobrih 25 milijonov evrov, del tega tudi iz prodaje občinskega premoženja. Iz načrta razpolaganja z nepremičnim premoženjem mestne občine Murska Sobota za leto 2019 je na primer razvidno, da bodo nova lastnika iskali tudi prostori na Slovenski ulici 49 in ulici arhitekta Novaka 1. Pri prvi nepremičnini gre za poslovni prostor urajstva, ki se nahaja na 1053 kvadratnih metrov veliki parceli, pri čemer del stavbe predviden za prodajo obsega 30,1 kvadratnega metra. Nepremičnina glede na delež občine na trgu dosega vrednost okoli 34 933 evrov. Za vogalom nedaleč stran pa se na ulici arhitekta Novaka nahaja 348 kvadratnih metrov velik poslovni prostor, v katerem je v preteklosti obratoval fotostudio. Približna tržna vrednost nepremičnine se glede na delež občine giblje okoli 30 tisoč evrov. Včeraj so v Lendavi na tiskovni konferenci predstavili slikanico z naslovom Vinarkov stolp. V Vinarijumu ste včeraj lahko prisluhnili zgodbo o Vinarkovem stolpu, ki zabava najmlajše obiskovalce in njihove družine. Avtorico Mišo Gerič pa Capan je k ustvarjanju spodbudil njen sin. V bistvu ta slikanica nekako ugledala luč sveta v lanskem letu, nekako v spomladanskem času. Ravno smo se vračali iz našega rodnega Prekmurja na Primorsko in en večer me je moj sin Jani pač prosil, naj mu povem pravljico o lendavskem stolpu, ki ga tako obožuje in tako je v bistvu nastala zamisel, ki sem jo potrebovala.
potem izlila naslednji dan tudi na papir. Slikanica je bila dokončana decembra 2018. Zgodba je bila kar hitro napisana, malo dalj časa je potem trajalo, da je v bistvu naš ilustrator Peter Orban to knjigo tudi potem z ilustracijami opremil, ampak nekako končana je pa bila potem decembra 2018. Izdajo slikanice je podprla tudi lendavska občina, Gerič Pacapanova pa meni, da je slikanica lahko odlična promocija. Na občini so jo zelo dobro sprejeli, kajti tudi sam tisk in pa ilustratorja so tudi podprli in so v bistvu tudi preko razpisa podprli tale projekt, ki je bil v bistvu za Evropsko prestolnico kulture za leto 2025 namenjen. Otroci so po besedah avtorice nad knjigo navdušeni. Odzivi otrok so krasni, najprej seveda pritegnejo ilustracije, kasneje pa potem tudi sama zgodba. Tako da otroci so zelo navdušeni in mislim, da je kar veliko staršev pač na njihovo pobudo moglo že priti na stolp Vinarium, kjer lahko tudi slikanico kupijo. Slikanico želijo prevesti še v tri tuje jezike, več o tem pa v današnji oddaji aktualno ob 18.15. Kroniko pomurskih policistov v zadnjih tednih ustrajno polnijo zasegi avtomobilov. V prvih 59 dneh letošnjega leta se je na območju policijske uprave Murska Sobota zvrstilo kar 50 zasegov. Na policijski upravi Murska Sobota so do minulega ponedeljka leto zasegli kar 62 motornih vozil, v enakem obdobju lani pa le 38. Gre torej za skoraj enkratno povečanje. Na to vpliva več dejavnikov, od izreka prenehanja veljavnosti vozniškega dovoljenja strani sodiš do tega, da vozniki začetniki v predpisanem roku ne opravijo dodatnega usposabljanja za voznika začetnika, odgovarjajo policijski upravi Murska Sobota, kjer so predlani v celotnem letu zasegli 180 motornih vozil. Kot pojasnjujejo, policisti voznikom zasežejo motorna vozila, s katerimi so bili zaloteni pri storitvi hujšega prekrška. Za hujši prekršek šteje prekršek, za katerega je predpisana stranska sankcija najmanj 3 kazenskih točk v cestnem prometu ali stranska sankcija prepovedi vožnje motornega vozila. Včeraj je bila sklicana tretja redna seja občinskega sveta občine Ljutomer, na kateri bi svetniki in svetnice med drugim morali obravnavati tudi odlok o proračunu občine Ljutomer za leto 2019. A seja ni bila sklepčna. Na njej ni bilo kar 12 svetnikov iz strank SD, SMC, DESUS, SDS, SLS, NSI in LMŠ, ki so poslali opravičilo. Je pa zbrane nagovoril podžupan Niko Miholič. Poglejmo si izjavo. Zato bi jaz rad na totem mestu, zaradi česar sem se tudi odločil, da vas nagovorim, ker vem, da je zadeva snemana, pozivam občanke in občane. Dejte pocukajte za rokav svoje svetnike, povejte jim te, ki ste izvolili, da ne bolj odgovorno sprejemajo svoj položaj. Ker to, kar se danes dogaja, je skrajno neresno, pa je ena velika farsa. In dejansko zaviramo položaj Ljutomera, zaviramo delovanje društev, zaviramo zaposlene v javnih zavodih, zaviramo nove investicije in zaviramo razvoj. In zaviramo razvoj v občini, v kateri vi živite. Na Sobota Info poročajo o tem, da se bo nogometna šola Mura z novim dresom poklonila 100. obletnici priključitve Prekmurja k matičnemu narodu. Več o tem na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri bo na zahodu sončno, drugod sprva pretežno oblačno. Popoldne se bo delno zjasnilo, več o vremenu pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli večinoma oblačen dan s temperaturami okrog 12 stopinj Celzija. Opoldne ste v krajinskem parku Goričko in Radencih namerili 9, v Murski Soboti in Lendavi pa 12 stopinj Celzija. Jutri bo na zahodu sončno, drugod sprva pretežno oblačno. Popoldne se bo delno zjasnilo. Na Primorskem bo še pihala šibka burja. Najnižje jutranje temperature v vzhodni Sloveniji se bodo v Murski Soboti in Mariboru gibale okrog stopinje nad ničlo, čez dan pa bodo termometri pokazali 16 stopinj Celzija.
V soboto in nedeljo bo pretežno jasno in čez dan topleje. Temperature v naših krajih se bodo dopoldan gibale od 0 do 7, dnevne pa med 17 in 20 stopinjami Celzija. Toliko smo vam pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Za več informacij obiščite našo spletno stran. Bodite v naši družbi in nasvidenje do prihodnič.